Spoštovani gledalci, Jezus je učil v zgodbah. Zgodb ni pripovedoval zato, ker je imel zgodbe rad, saj Kristus ni pravljičar, ampak je odrešenik sveta. Njegove zgodbe so prilike, ki vsebujejo duhovno resnico za večno življenje. V priliki o izgubljeni ovci je povedal, da je nekega dne pastir štel svoje ovce. Pričakoval je, da jih bo naštel 100, a je bil zgrožen, ko je ugotovil, da ena manjka. Nemudoma je ukrepal in začel izgubljeno ovco iskati. Ostali pastirji bi preračunali stroške, ali se tak poseg splača. Ena izgubljena ovca ne šteje veliko, saj je to le 1%. Gre za sprejemljivo izgubo, medtem ko iskanje ene ovce stroške poslovanja celo poveča. Toda Božja matematika je drugačna od naše. Sin človekov je namreč prišel iskati in rešiti, kar je izgubljeno. Izgubljena ovca je v nevarnosti in je silno žalostna. Slej ko prej ostane brez vode, hrane in grozijo ji divje živali. Vsak človek, ki se oddali od Boga in cerkve, je v nevarnosti. 100 ovc, 10 desetic, označuje popolno celoto in bogatstvo. Pastir je bil toliko bogat, da mu ne bi bilo treba zapustiti črede, da bi našel izgubljeno ovco. Za iskanje ovce bi lahko koga najel ali pa bi ponjo poslal služabnika. Lahko bi kupil drugo ovco, toda zanj je bila edinstvena, neprecenljiva in nenadomestljiva ravno izgubljena ovca. Prav tako ni čakal na njen krik na pomoč. Ni izrekel očitajoče sodbe, zakaj se je izgubila. Ni je krivil, ker je odtavala. Ni vzbujal občutka krivde. Ni postavil pogojev glede vnovičnega prihoda domov. Ni zlomil nog, da ne bi ponovno zašla. Ni je postavil za ograjo in ji omejil svobode gibanja. Ni je privezal kot psa, da ne bi spet pobegnila. Nasprotno, vesel jo je zadel na rame in jo odnesel domov. To izraža veliko skrb in nežnost. Izgubljena ovca je bila prešibka, da bi lahko sama hodila. To izraža našo nezmožnost, da bi se sami rešili. Ko je prišel z ovco domov, je priredil veliko zabavo. Sklical je prijatelje in sosede, da bi se veselili z njim. Bog išče izgubljene v puščavi sveta in jih vodi domov v nebesa. Z njim se veseli vse nebo, vsi angeli in nebeščani. Farizeji so bili zaradi tega jezni, zgroženi in žalostni. Bog Oče pa je najdene ovce vesel. Božje veselje je najgloblje sporočilo te prilike, zato je Jezus v njej besedo veselje ponovil kar 3-krat. Božje delo je iskanje izgubljenih, ker nas brezpogojno ljubi. Jezusova prilika o izgubljeni ovci nam naslika portret ljubečega Boga. Govori o nenavadnem Bogu, ki je toliko neobičajen, da se nam zdijo njegova početja celo komična in jih ne moremo dojeti. Takšnega Boga ni nikjer, niti v domišljine. To je slikovit opis neverjetne Božje milosti. Če jo hoče kdo razložiti, se trudi za manj, zato si naj s tem ne beli glave. Evangelist Luka je naglasil, da so se Jezusu približali vsi grešniki. Kako ohrabrujoče in tolažilno je, da se mu grešniki smemo približati. O Bogu ne smemo govoriti tako, da bi se ga ljudje bali bolj kot hudiča. Ko slišimo besedo Bog, ne smemo takoj pomisliti na neprizanesljivega, ostrega in strogega Boga, ki nas želi kaznovati. Morda je kdo zaradi Boga toliko prestrašen, da pred njim beži.
Morda kdo misli, da Bog želi, da smo nesrečni. Morda je kdo toliko obseden s svojimi napakami, da več nima veselja živeti. Jezus je rekel, ne potrebujejo zdravnika zdravi, ampak bolni. K spreobrnjenju nisem prišel klicati pravičnih, ampak grešnike. Jezus, dobri pastir, želi, da se vrnemo v očetov ljubeči dom. Dovolimo se mu najti, kajti brez njega smo izgubljeni.